Boštjan Lipič ali Nipke, dobro jutro. Eden ta glavnih reperjev zadnje cajte, zihr ga poznate, Nipke. In prosim, Nipke, če kar potegneš. Repa je v tričetrtinskem taktu na Štrausov valček na lepi modri Donavi. Tri, štiri, zdaj! Čakaj. To se je reperi, sem mislil tako. Greba je, dobro je, ja. Aha. Yeah. Boš dal še enkrat predlega. Ne, Kdo je to? Ne, folk Troni Brdaus. Po pravici povedam, ni niti Mickey Mouse. Jaz sem Nipke, vi ste Nipple People in the House. Od zadi špila klasika Strauss. Polka upecaš bejba, pa jo spravaš na jo posla, a v posli repaš, takrat pa niš živčil. No, te gerca, no. Prhajam in jo. Ne, takrat pa sam bit dajem. Da. Ponašaj tri živali tako dobro, da bomo uganili, za katere živali gre. Slon. To je dravalski terjer. Ja, meni se tudi to zdi mačka. Nipke. Noben te ne razume. Brileovska kobra. Brileovska mačka. Ne, to je pa brileovska svinja. Jaz sem že hotel žan reči, pa v bistvu bi... Ja. Kaj zdaj hotel s tem reči?